Nacionalni načrt za okrevanje in odpornost, priročnik. Pazite, govorimo o priročniku, s katerim izvajajo agendo 2030. Kaj to pomeni? Da se izvaja agenda 2030 po priročniku in ne po veljavni zakonodaji. To dalje pomeni uveljavljanje volje politikov, podkupljenih politikov, prepričanih politikov, kako delajo dobro, to politično agendo 2030-2050, ob tem pa ne upoštevajo več ustavne ureditve Republike Slovenije, kot smo jo poznali in kot jo mi poznamo in pričakujemo. Mi pričakujemo zakon, ustavno ureditev, vendar se vse drugače odvija. In sedaj v tem priročniku so politični napotki in politiki nam brez našega soglasja, brez široke debate, brez medijskega obveščanja vsiljujejo neke spremembe, jaz bom rekel kar mimo volje ljudstva, ampak ta volja ljudstva je pa preko teh, smo že zadnjič ugotavljali, nevladnih organizacij, ki so plačane strani Sorosa, Obama in drugih tujih interesov kapitala, ki se imenujejo pa Glas ljudstva. 109 organizacij se je združilo skupaj, Legebitra, 8. marec, ne vem kaj, kdo vse, to, ko naštevate, so imena nemogoča, spreminjajo in utemeljujejo, da je to volja ljudstva. Ne, dragi moji, ne, to ni volja ljudstva. Jaz bom direkt povedal, to je glas plačancev, podkupljencev, koruptivnih skupin, ki so si nadeli masko Glas ljudstva. Kje pa smo mi? Mi smo pa v vsakdanjih problemih, težavah, sodnih sporih, nagajanjih in tako naprej. Ukvarjamo se z zdravjem, vsi, ki ste se cepili, imate mogoče še kakšne težave, strahove, vsi, ki se nismo, hvala Bogu, da se nismo, vendar imamo druge težave, ali pa ki nismo maske oblekli, imamo kakšne sodne stvari ali pa karkoli že, sami problemi, zato da v ozadju, v tihem zdajle spreminjajo kompleten pravosodni, družbeni in pravni sistem, pa ne samo v Sloveniji, v celem svetu se to dogaja. Ta dva dokumenta, ki sem jih omenil, se pravi osnovni priročnik in zdaj novembra potrjeno spremenjeni priročnik, bi vam povedal razloge za spremembo načrta za okrevanje in odpornost v Sloveniji. Za ta dva medicinska izraza okrevanje, se pravi najprej smo bili vsi bolni, zdaj moramo okrevati, pol so bili povodni, poplave, je celo Slovenijo namočilo, seveda, a ne, zdaj moramo spet vsi okrevati in oni nam zdaj delajo finančno odpornost. Zdaj bomo pa kot družba odporni. Zelo čudno, jaz zelo težko te izraze uporabljam, ker so čist politiko predefinirali, izraze spremenili. In v času priprave osnovnega načrta za okrevanje in odpornost, kjer imenuje to NOO, Nacionalni program za odpornost in okrevanje, to je mednarodno in gospodarsko stanje, se je v celoti spremenilo. Torej, razlog, zakaj so to spremenili, je, češ, v Evropi se je spremenilo gospodarsko stanje in v Evropi je izbruhnila vojna v Ukrajini, kar je povzročilo nove izzive za Slovenijo. Jaz ne vem, kaj se Slovenija toliko prizadeva okrog tega, vojna v Ukrajini, tle si pa prizadevajo za spremembe zaradi vojne v Ukrajini. Bolan izgovor, oprostite, nategovanje ljudi. Pokažejo slike iz Ukrajine, tle delajo pa spremembe. Kaj lepšega. In seveda druge članice Evropske unije, ki so članice NATO, tudi. In gledajte, v Sloveniji je prišlo do menjave vlade, kar so utemeljili v Evropski uniji, da bi zdaj spremenili ta načrt, kar je povzročilo spremembo prioritet pri pripravi vsega tega načrta. Torej, jaz imam kompletno finančno statistiko za Slovenijo, in tukaj se je spremenilo, seveda, 4 področja so se spremenila. Zeleni prehod, digitalna preobrazba, podpora gospodarstvu in raziskave in razvoj. Osnovni načrt
je bil 8% sredstev iz Evropske unije za zeleni prehod, zdaj jih bodo namenili 10%. Digitalna preobrazba je bilo mišljeno od vseh predvidenih sredstev 12% za digitalno preobrazbo, pazite, zdaj gre 15%. Še širijo digitalno preobrazbo, ker so pogruntali, da je treba še kaj narediti. Dalje, podpora gospodarstvu je 20% sredstev, ki jih je bilo namenjenih, podpora gospodarstvu so pa zmanjšali na 18%, tako da gospodarstvo, namesto da bi se zdaj krepilo, je vlada odvzela gospodarstvo 2% od milijard. Raziskave in razvoj je bilo omenjeno nekako na 6% in zdaj je pa to na 7% sredstev, ki jih spreminjajo. Potem pa sta še dve varianti, in sicer izobraževanje so tudi zmanjšali za izobraževanje iz 8% na 7% sredstev. Zdravstvo, sociala, varnost in stanovanjska politika je pa ostala 20% od 20%. Ampak stanovanjska politika proti zdravstvu zgleda 20% sredstev ogromno, ampak ima samo, mislim, da 3 ali 4% samo stanovanjska politika za mlade družine in za reševanje stanovanjske politike, vse ostalo gre pa v zdravstvo, da pa ne boste presenečeni, pa seveda tudi v socialno varnost. Ta teden sem dobil prošnjo ene naše članice, ki je umrla mama, ki je lastnica stanovanja in je imela majhno penzijo in je po moževi strani potem dobivala nek socialni dodatek. Mama je zdaj umrla in sociala se je vsedla pač na mamino stanovanje, hčera je v najemu in ki ji zdaj pripada stanovanje, sociala hoče vzeti stanovanje zaradi tega, ker so dali tisti, ne vem, minimalno podporo. Zgleda, da gospa ni vedela, da je podpisala, da zastavlja stanovanje in to je zdaj problem. Protiustaven problem, kjer kršijo pravico do lastnine, pravico do zdravega bivanja, pravico do strehe in življenja. Dobro, gremo k temu spremenjenemu načrtu o teh stvarih, ki sem jih zdaj povedal. V spremenjenem načrtu je več poudarka na podnebnih spremembah in energijski neodvisnosti. Ko govorimo o podnebnih spremembah, se meni vedno prikaže, letimo s pticami. Kaj ima to veze zdaj, tisto letenje s pticami, moje vsakdanje življenje? Več sredstev namenjenih digitalizaciji javne uprave. Sprašujem se, zakaj opremljajo javno upravo z vsem mogočim. Nam se niti sanja ne. Jaz sem toliko in toliko let, 3/4 svojega življenja v digitalizaciji in vam moram povedati, da ne razumem, zakaj se javni sektor tako močno opremlja. Mogoče pa res hočejo 15 minut na mesto narediti in potem digitalizacija javne uprave seveda zahteva toliko več sredstev. In zdaj imajo programe, učenje, seminarje, študije, potujejo, se učijo, se ukvarjajo z umetno inteligenco in tako naprej. Več sredstev namenjenih raziskavah v razvoju. In seveda, zato ker razvijajo, razvoj je pa zelo pomemben. Več sredstev namenjenih izobraževanju na področju zelenega prehoda in digitalne preobrazbe, ni pa več sredstev namenjeno za izobraževanje, šolstvo, se pravi vrtec, osnovna šola, srednja šola in pa fakultete. Tam pa ne. Bog ne daj, da bi bilo preveč pametnih posameznikov. Dalje imamo potem še druge stvari in sicer sprememba načrta za okrevanje in odpornost v Sloveniji je bila posledica več dejavnikov, vključno z mednarodnimi gospodarskimi razmerami. Menjavo vlade, sprememba prioritet, priprava načrta, spremenjeni načrt tale, o katerem vam pa zdaj govorim, da boste vedeli, kaj delajo v ozadju, smo pa rekli večji poudarek spet na zelenem prehodu in tako naprej in tako naprej. Zeleni prehod, veste, je pa prehod, ki se pa dotika vseh nas. Vam bom povedal, kje, kaj in zakaj. Vpliva na naše vsakdanje življenje. Naprimer, zeleni prehod bo povzročil spremembe v načinu, kako proizvajamo in porabimo energijo. Mi bomo dobili, veste, včasih, a se spomnite, smo dobili za bencin bone ali pa parne, neparne številke in pa tako naprej. Zdaj bomo dobili pa socialne kredite, če bomo na to pristali.
Absolutno jaz nisem za to. Kako se premikamo, kako se hranimo. Ljubljana že uvaja, sem na Facebooku objavil, že testirajo, to se pravi v Rogaški Slatini so že naredili na študentih, dijakih test za karbonsko merjenje, ne, kakšno je življenje, kakšna kvaliteta življenja, kje morajo paziti. Okrog 35 vprašanj zahteva vprašalnik, na koncu ti še vprašajo, kakšne barve gate nosiš, ker če so rdeče, preveč energije porabiš, moraš modre, da te malo hladi, ne? Da ne porabiš preveč kisika. Tako daleč grejo stvari, ne? To se pravi, gre za energetiko, gradbeništvo, promet, okoljsko varstvo, zakon o varstvu okolja, vse to se spreminja. In Slovenija je nekaj zakonov v zvezi s tem že spremenila, s tem prehodom. Naprimer, spremenila je zakon o energetiki in notar je en člen, ki začne veljati 1.1.2026. In nov cilj so si zadali naši politiki, oni so si zadali cilj za nas, a ne? Oni so si zadali cilj, kako bomo mi živeli do leta 2030, da moramo zdaj mi doseči 50% delež obnovljivih virov energije v svojem energetskem miksu. Kaj je miks? Da je poceni energija, pa da mi čim manj porabimo, ali pa najboljš, da umremo, pa da nas ni, ker pol ne boš rabo niti paziti, kaj porabiš. In Slovenija mora še naprej zaradi tega spreminjati zakone, ampak zakone na podlagi onih 2 priročnikov, da bo lahko dosegla svoje cilje v zvezi z zelenim prehodom. Vprašanje moje je vsem nam, kam je šel denar, da so mogli te preureditve narediti. Ker sami veste, če premakneš proračun, se ti zamaknejo prioritete, vse zamakne. Denar, ki je bil preusmerjen iz drugih področij v zeleni prehod in digitalno preobrazbo, je bil namenjen naslednjim projektom v okviru zelenega prehoda in ti projekti so razvoj obnovljivih virov energije. Jaz, ko mi nekdo to začne klobasati, obnovljiv vir energije, ko mi konkretno ne pove, da je to ta naprava, ki tako funkcionira in to je rezultat, meni daje klobase v oblakih. Mi ne da hrane, ampak mi obljublja neko klobaso. Tako govorijo o teh stvarih, izboljšanje energetske učinkovitosti stavb. A je to, če boš hotel klimo kupiti, da boš mogel gradbeno dovoljenje tam onmu prodajalcu pokazati ali pa se pokazati, ko boš vstopil, no, da si cepljen. A to je učinkovitost energetske izboljšave stavb. Pa projekt zmanjšanje emisij toplogrednih plinov iz prometa. Kaj si izmišljujejo ti ljudje? Zaščita okolja, lepo prosim. In potem milijardo dobi za zaščito okolja, ker okolje je pa vse, vključno z menoj, s teboj in vsem, kjerkoli že živim. Digitalna preobrazba, projekti. Sredstva so namenjene za projekte, poslušajte, digitalizacija javne uprave smo rekli, razvoj digitalnih storitev, izobraževanje vseh teh ljudi. Kompletna spremenjena finančna struktura za okrevanje, seveda, ko pa bomo okrevali, moramo biti pa odporni. In zdaj, da smo odporni, bomo mogli vse to paziti, kje hodimo, 15 minut, nič več kot nič dlje, ker potem ti denarnica, če boš hotel kaj kupiti, po 15 minutah ti bo crknila in če boš izven 15-minutnega kroga, se ti bojo kartice zmrznile, telefon zmrznil in ne boš mogel nič, zaradi tega, ker delajo kompleten tak sistem. Glejte, in Slovenija odraža po mnenju Evropske unije zavezanost države k zelenemu prehodu in digitalni izobrazbi in preobrazbi in je na zelo dobri poti. Bravo, Slovenci! Še papežu pejte rdeče čevlje lizati. Oprostite izrazu, ampak to je res, vso suverenost smo oddali nekam. Vprašam vas z nasmeškom, prijazno, ali o teh spremembah državljani kaj vemo? Ali smo o teh spremembah seznanjeni? Ali te spremembe kot družba sprejemamo, se v njih odločamo, so javne razprave, poročila, članki, javne objave, javne razprave? Ne vem jaz, če ne bi sam toliko brskal, jaz o tem, verjemite mi, ne bi vedel nič. Poročilo o izvajanju, zdaj pa pazite,
nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost Republike Slovenije, pazite, govorimo o nacionalnem načrtu, objavljeno 20. julija 2023 na spletni strani Ministrstva za finance Republike Slovenije, vsebuje pregled izvajanja do konca junija 2023. In članek Slovenija vlaga v digitalno preobrazbo in zeleni prehod, so potem recimo te javne objave, o katerih bi naj bili mi obveščeni. En tak članek je bil tudi v Siolu 1. avgusta 2023, ki obravnava vlaganje Slovenije v digitalno preobrazbo. Pol je bila neka javna objava, ko govorimo že o tem, če so nas kaj objavljali, če so nam kaj obveščali, čist v nekih lokalnih, zasebnih časopisih, Digitalna Slovenija 2030, na spletni strani Ministrstva za javno upravo Republike Slovenije. In oni bojo rekli, da je to javna objava. Ne vem, zakaj za viruse uporabljajo novinarske konference in potem vsi mediji v en rok do enega trobijo po vsej Sloveniji na 7 trobent, kadar gre pa za digitalno Slovenijo, objavijo pa samo na spletni strani Ministrstva za javno upravo Republike Slovenije. Reče, to je javna objava. In zdaj bi mi mogli vsi na javno upravo gledati, kaj se tam dogaja in kako bomo mi korakali do leta 2030. Torej, javna uprava Republike Slovenije, hvala lepa, zakaj ne naredite novinarske konference in nas o vsem tem obvestite. Ja? Ali vam povem drugo informacijo. Število spremenjenih zakonov v obdobju 2020 do 2023. V Sloveniji je bilo spremenjenih več kot 50 zakonov. Ne me gledati debelo, ki so se prilagodili agendi 2030, zelenemu prehodu, digitalizaciji javne uprave, banka, država. Zdaj vam bom pa še povedal, med najpomembnejšimi spremembami so spreminjanja zakona o gradbenih proizvodih, ki je uvedel nove zahteve za energetsko učinkovitost stavb. Zakona o cestah, ki je uvedel nove ukrepe za zmanjšanje emisij toplogrednih plinov iz prometa. Spreminjanje zakona o varstvu okolja, ki je uvedel nove zahteve za varstvo okolja. Na veliko srečo je Ustavno sodišče ta zakon pregledalo in ugotovilo, da je veliko neustavnosti noter, ker je zakon o varstvu okolja ZVO-1 v 35. členu, dobro poslušajte, pove, kaj je nacionalni program. Nacionalni program Republike Slovenije sprejme minister za okolje, vključno z vsemi ostalimi ministri. Pripravijo nacionalni program po potrebi ljudstva, po meri mene, tebe, Štajerca, Gorenjca, Dolenjca, po potrebi iz vseh občin, pripravijo nacionalni program, ki je blizu ljudem, po potrebi in meri slovenskega naroda, ga dajo v državni zbor in državni zbor ga to potem potrdi. In to je nacionalni program. Zdaj pa govorijo o nacionalnem programu Ministrstvu za finance, pa o milijardah, o nekem priročniku, ki je tuja agenda, ki sploh ni zakonita stvar, mi tega sploh nismo sprejeli, mi zato nismo glasovali, mi nismo šli na referendum, da bomo sprejemali agendo 2030 in za hrbtom nam vse to spreminjajo, da boste razumeli, o čem nocoj jaz govorim. In to je zdaj ta odpornost, ki nam jo pripravljajo. Kar se tiče spreminjanja zakona o varstvu okolja, je uvedel nove zahteve, ki so po Ustavnem sodišču nezakonite v 35. členu in ta člen sem vam zdaj povedal. Ker pa kršijo ta zakon, pa pomeni, da kršijo tudi 72. člen Ustave. Se pravi, mi sploh nismo več ustavna ureditev, mi smo politična ureditev s političnimi interesi in ker so v igri milijarde sredstva iz EU, nas je Evropska unija, njih kupila, od nas so se distancirali in brez našega soglasja peljejo projekte skupaj s plačanimi NVO, ki se oglašajo kot glas ljudstva. Glas ljudstva je rekel, politika je naredila. Glas ljudstva se strinja, politika je naredila. Tako Slovenija funkcionira, da boste vedeli. In to je
Neverjetno, kako so to naredili. Potem so spremenili zakone v javni upravi, ki je uvedel nove ukrepe za digitalizacijo javne uprave. Vi sploh ne veste, kaj se v javni upravi dogaja vse. Lahko, da je kdo izmed vas, ki zdaj poslušate, zaposlen v javni upravi, ampak dela svoj posel, za vse ostalo pa ne ve. Namreč zgornja glava, ki delo porazporedi, ga razporedi tako, da ko vsak svoje delo naredi, seveda potem ta avto vžge in se odpelje. Ne? Ena guma je na levi, ena na desni, žmiga od tam, volan tle, vse funkcionira, ampak vsaka stvar je v funkciji. Pa volan ne ve za on kolo. Ja? Ampak, ko enkrat razumete sistemsko delovanje, potem se lahko potem tudi kaj naredi, reče in javno oznani. Včasih smo v cerkvi dajali oznanila, mi moramo pa zdaj v društvu delati naše zume, zato ker mediji in javnost o teh stvarih ni obveščena ali pa ni dovolj obveščena. Torej, samo v letu 20 je bilo spremenjenih 22 zakonov, ki so se prilagodili agendi 2030. V letu 21 je bilo 27 zakonov vsem nam za hrbtom spremenjenih, ki so se prilagodili zelenemu prehodu. V letu 22 je bilo spremenjenih 30 zakonov, ki so se prilagodili digitalizaciji javne uprave. Digitalne storitve, to se pravi digitalna upravna enota, kjer bodo državljani lahko, kaj to pomeni zdaj, ne? Digitalizirati javno upravo. Da bomo mi lahko, pazite, na enem mestu in z uporabo digitalnih orodij pridobili vse informacije in storitve, ki jih potrebujemo za uveljavljanje naših pravic in naših obveznosti. Ni krasno rečeno. In na koncu boš na enem mestu in s temi orodji doma sedel z računalnikom in boš dal svojo tisto kartico z svojimi biometričnimi podatki, bog ne daj, da si jo date delati, bog ne daj, da se, če pa jo že imate, pa da dobite številko, s katero se v računalnik priklopite, to je zadnja faza, če pa to naredite, pa ni poti več nazaj. Tudi če osebno imate, pa jo še ne smejo teh podatkov uporabljati, tudi jih ne morajo, ker jih ne morajo z vami povezati, a ne. Vse ostalo je pa, kako naj rečem, odvisno od vas posebej, od vsakega posameznika. Potem imajo v okviru tega tudi digitalno izobraževanje. No, to je nekaj posebnega. Izobraževanje na daljavo, ne glede na lokacijo. Potem se pripravlja digitalno zdravstvo v državni upravi. Državljani bomo lahko dostopali do zdravstvenih storitev na bolj priročen in učinkovit način. Ne, se boš roko na zaslonu pokazal, pa ti jo bo doktor pozdravil, čarovnija. Že zdaj, če greste k zdravniku, kar je misija impossible, kaj se zgodi? Kaj se zgodi? Gleda 3/4 ure v računalnik, vam napiše recept, reče dober dan in nasvidenje in to je njegovo zdravljenje danes. Ne? Torej, primeri digitalnih storitev, ki so v najhitrejšem razvoju, pa so elektronski zdravniški karton, digitalen, EZK, digitalni dokument, ki vsebuje vse zdravstvene podatke pacienta. In 2023 je začeta implementacija za vse zdravstvene ustanove v Sloveniji, da boste vedeli, zakaj so zaprte, zakaj so nedostopni, digitalizirajo, dajo kamere, mikrofone, učijo zdravnike, zato ker hoče imeti vse centralno vodeno. Ko, bog ne dej, pride epidemija, če pride, morda celo pandemija, bodo oni pripravljeni. Zaradi tega, ker se zdaj seveda pripravljajo, ker so dobili evropska sredstva, vse bo centralno vodeno, da ne bi kdo šel v zdravstveno ustanovo. Rajši grem k sosedu, rajši grem k moji ženi, rajši grem k mami, rajši grem ne vem kaj, hruško pojesti ali pa neko sadje, kakor zdaj v tem stanju zdravstveno ustanovo ali pa jesti tablete. Potem digitalna javna uprava, skupek digitalnih storitev, ki jih ponuja država državljanom in podjetjem. Lejte, letos, 2023, je bila začeta implementacija državne javne uprave za vse državne organe. Vsi vemo, da če si šel na ministrstvo za notranje zadeve ali pa ministrstvo za kulturo ali pa to so bili samo med sabo skregani, noben ni nič, mogel si na razna vrata jeti.
zdaj bo pa to seveda centralni računalnik, centralni register. Ne? In okoli tega zdaj imajo uvedbo digitalnega izobraževanja za vse šole in vrtce v Sloveniji, za vse dijake posebej, zato so ta sredstva namenjena. Zakaj? Ker če ti tega ne znaš uporabljati, nisi v njihovem štosu. Pa dajte vzeti otrokom malo te stvari v stran, naj grejo žogo brcati. Pa tudi mi sami, a ne, je tudi prav, da če že te stvari znamo, da izberemo, kaj bomo uporabljali. Na moj telefon, za katerega sem jaz mogel delati, zaslužiti, si ga kupiti, da si bom jaz eno državno aplikacijo postavil na moj telefon, ne. Nikoli. Ga ni. To je moj telefon in bom jaz izbiral, kaj si bom dajal gor. Ne bom en država komandirala. Aplikacija za sledenje, aplikacija za dobro počutje, aplikacija za povezavo skupnosti. A veste, kaj se vse pripravlja, ljubi Bog? Potem kriptovalute, da ne naštevam umetno inteligenco, ki se zdaj z njo ukvarjajo za prepoznavanje obrazov, logistiko in tako naprej. Pol internet stvari, vsaka stvar je zdaj povezana z internetom. Zbirajo podatke, kupiš sesalc, kupiš fotoaparat, kupiš mobitel, katerokoli stvar kupiš je danes, hladilnik, karkoli, televizija, vse je povezano z internetom, povsod so kamere, tipala in ne vem kaj vse. Tako da ne vem, kaj čaka naše otroke v prihodnosti. In vse to pelje kam? V 15-minutno mesto sofinanciranja projektov digitalizacije, ki so namenjeni javni upravi, bankam, podjetjem in drugih organizacij. Vse to so investicije potem na cesto, infrastrukturo, optična omrežja, javni brezžični internet. Pazite, javni brezžični zastonj internet, kako super. Pol pa seveda računalniški centri. In zdaj je največji hit, ko delajo optična omrežja v ruralnih območjih in pa brezžični internet tudi po celi Sloveniji. In da ne naštevam, se pravi, projekt 15-minutna mesta je namenjen preoblikovanju slovenskih mest. Omenil sem v enem svojih predavanj, da je državna uprava vsem občinam poslala eno knjigo za oblikovalce krajine, za arhitekte, ki za občino delajo krajinsko oblikovanje, načrtujejo prostor, infrastrukturo, točno kako mora biti narejeno, da bo povsod enako. In zdaj se ti segmenti s temi milijardami, ki jih dobivajo za odpornost in okrevanje, projekt, priročnik, po tem priročniku se zdaj vse to počne. A bo kdo vstal, a bo kdo kaj rekel, a bomo kaj vprašali, je treba kaj napisati, ne more vse Mihajl narediti. Dajte kaj narediti. A veste, da v Sloveniji poteka Smart City Lab, ta projekt je namenjen spodbujanju razvoja pametnih mest. Pazite, Smart City Lab, mi smo Ljubljana zdaj pametno mesto laboratorij in še 7 mest v Evropi je izbranih, ampak mi smo kao najboljši. Sploh pa Ljubljana je daleč najboljše. Seveda, ko gospod župan zeleno majčko da gor, pa par milijard dobi, pa smo res najboljši. To je, gledajte, projekt za izvajanje raziskave in razvoj pametnih mest, vključno z aplikacijami za pametne telefone. Ja, Be Smart. Ali veste, samo vprašam, za deklaracijo evropskih krožnih mest, ali veste, da je 2020 Ljubljana podpisala dokument, deklaracija evropskih krožnih mest, kjer je več kot 50 evropskih mest podpisalo to deklaracijo k prehodu iz linearnega gospodarstva, spet so pametni, v krožno gospodarstvo. Se pravi, da eno stvar uporabiš, ko je ne rabiš, jo uporabiš za nekaj drugega, ker tega drugega ne rabiš, jo daš sosedu, bo on za nekaj uporabil. Tako da ta stvar je skozi v krožnem prometu in nobenih odpadkov več. Nikoli več nobenih odpadkov. Plastikov, vse, a veste, čisto vse bomo krožno uporabljali. To je agenda trajnostni razvoj in to bo trajalo in trajalo. Na koncu, ko skuriš, bojo rekli, zdaj sem se pa zagrel s tem, zdaj pa to toplo, krasno, vse. Neverjetne stvari se dogajajo s to agendo. To je globalni načrt za razvoj, ki ga je leta 2015 sprejela že Generalna skupščina Združenih narodov in vsebuje vseh teh 17 ciljev. Zdaj se je v Evropi 50 županov povezalo in so si naredili svojo deklaracijo. Krasno. In zdaj delajo po vseh mestih enako.
ker gre vse v eno svetovno vlado, vse o tem govorimo. Krožno gospodarstvo pravijo, veste, da je pomembno za dosego ciljev agende 2030. Saj lahko pomaga pri zmanjšanju revščine, v boju proti podnebnim spremenjam, proti varovanju okolja, ljubi Bog. Ampak gremo mi nazaj na naša ona dva dokumenta. Tista dva dokumenta sem jaz analiziral in ugotovil glede na 1. člen ustave, da je Slovenija demokratična republika, in na 2. člen, da je Slovenija pravna in socialna država. In to so veliki dokumenti, veliki informacij. Ne? In zdaj to sem jaz težko izlušal, ampak sem si pomagal. Iz ustave sem skušal upoštevati, kako država zdaj izvršuje mednarodne pogodbe, ter tudi dejstvo iz 3.a člena, ki je toliko sporen in se je o njem govorilo, da mora uresničevanje mednarodnih pogodb temeljiti na spoštovanju človekovih pravic, sicer se take pogodbe ne upošteva. Te seveda ter temeljnih svoboščin, da mora spoštovati ustavno demokracijo in načelo pravne države. Sprejemanje načel tuje agende, poslušajte, agenda 2030 je globalna agenda, je tuja agenda in ni stvar evropskega prava, še manj slovenskega. In ko to spravljajo zdaj v slovensko zakonodajo, sem ugotovil, da je prva stvar, ki je, da nobenega zakona več na vrhu ne označijo, ta zakon je v skladu z 153. členom ustave. Če imate ustave, odprite si ustavo, preberite 153. člen in noben zakon, nobena stvar ni več v skladu s 153. členom. To je tudi v nasprotju, no, o čem govori 153. člen za tiste, ki ne veste, govori, da morajo biti vsi pravni akti usklajeni z ustavo, uredbami, skratka z vsemi predpisi. Če ni skladno, je tak zakon neveljaven, je protizakonit, je neuporaben, je v škodo družbi. V glavnem, velikrat naredijo take zakone, a ne porabimo leta in leta, ustavno sodišče vleče, ker je po svoje tudi politična ustanova, nič več ne varuje ustave pa naših pravic, ampak varuje politike in kapital, tako da kaj narediti? Pravzaprav tudi 44. člen kršijo, ker se lahko vsak izmed nas seveda družbeno in pravno udeležuje vseh teh stvari v državni upravi, ima to pravico. Sodelovati v upravnih zadevah neposredno, vendar država s tem, ko ne informira široke javnosti, kot smo prej ugotovili, ne, o svojih dejavnosti v smislu hitrih in nepreglednih sprememb zakonodaje, v smislu spreminjanja in implementiranja tega nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost, medicinsko, ne veze s politiko, v celotno slovensko zakonodajo jemlje državljanom, vsem nam državljanom, pravico iz tega 44. člena ustave, prav tako iz 144. in 145. člena. Pa krši še 3.a člen, zato ker omejuje človekove pravice s tem, ko z mediji ne informira, kaj počnejo. Ne? In morate pa vedeti, da človekove pravice se pa po prvem odstavku 15. člena ustave uresničujejo direktno na podlagi ustave. Ne rabiš drugega zakona. Za kršitev človekovih pravic, če se tožiš, velja direktno na podlagi ustave. Ja? In dejansko se mi zastavlja vprašanje, ali ne gre pri tem početju morda za politično preureditev države, tako kot so rekli, od danes naprej pa je nova realnost. In ta nova realnost je nespoštovanje ustave, nespoštovanje zakonov, uveljavljanje priročnikov. Mi smo zdaj ena naprava, za katero rabiš priročnik. Ne? In gre za zanemarjanje ustavne ureditve Republike Slovenije. In iz obeh teh dokumentov, Ministrstva za finance, ker gre za finančni reset, v končni fazi je to cilj, ne? Ko si finančno omejen, ne moreš nič. Zdaj, kako bojo to naredili, bomo videli, če bodo. A ne? Iz obeh dokumentov, ki govorita o nacionalnem mehanizmu za okrevanje in odpornost, sem poiskal tiste elemente, ki opis kršijo, in sem pripravil zapis, ki bo jasen in razumljiv tudi pravno nepismenemu človeku, ter pojasnil razliko med politično diktaturo
slovenske vlade z načinom vsiljevanja skritih, nejasnih in spremenjenih zakonov, ki so že spremenjeni, veliko je že spremenjenih in spremenjenih zakonov, ki so zdaj še v spreminjanju oziroma v sprejemanju z namenom implementacije ali pa upeljevanja teh agende, teh 17 blesavih ciljev. Rečem blesavih, zaradi tega ni vse slabo, vse dobro mišljen. Sam kako to počnejo, da najprej naredijo vojno, poplavo, namišljeno epidemijo, viruse, da naredijo zgago, zmedo, nemir, kaos, da pol upravičijo, da potem nam tle dajo kamere, aplikacije, internete, ER-e za nadzor. Torej, sistem, kako se to dela, oprostite, je nečloveški. Stvari niso vse slabe, dajmo se strinjati. Drugače na Zoomu zdaj se gledamo, uporabljamo stvari, super je, ampak namen kako in zakaj te stvari, to je pa nepopisno slabo za celotno družbo, za posameznika, pa nepopisno dobro in profitabilno za tistega, ki bo imel podatke in nadzor nad tem. Ne? In Agenda 2030 ni nacionalni program, kot ga zahteva zakon o varstvu okolja, smo rekli, to je 35. člen, ZVO-1. V ZVO-2 tega člena ni več, zato ker so ga premestili na Evropsko unijo, da Evropska unija daje nam zdaj nacionalne programe. Zdaj bo EU vedla, a veste, da EU sploh ni država, to je organizacija. Mi sploh kot Evropska unija nimamo predsednika, recimo Amerika ima predsednika, Afrika ima predsednika, Evropska unija nima predsednika, ima predsednico komisije, Evropske komisije. Lajdra je predsednica Evropske komisije, ne pa mene. Ona ne more mene zastopati, ker jaz nisem volil. In mi nimamo, ne? Na koga se obrniti, razen na sodišče, pa še sodišče vprašanje, kako funkcionira. No, pri teh dveh dokumentih sem analiziral v smislu tistih napak, ki sem jih jaz opazil, ki kršijo zakon in ustavo z namenom posodobitve agende 2030 in drugih globalnih načrtov. Najprej poglejmo, s čem se oba dokumenta ukvarjata, ko govorita o izvajanju nacionalnega mehanizma za okrevanje in odpornost. Oba dokumenta sem imel pred sabo in sem izračunal pri enem in pri drugem dokumentu, o čem govorita. O financah. Prvi dokument, osnovni načrt, star dokument, 17% od 100 govori samo o denarju, o finančnem načrtu, finančni viri. Drugi popravljen dokument pa že 21% o financah. Se pravi, samo za denar. Spreminjanja zakonodaja, prvi osnovni načrt, ki je bil postavljen 18%, spreminjanja zakonodaje, zdaj spremenjeni načrt v besedilu obravnava spreminjanje zahtevo po spreminjanju zakonodaje, že 23% besedila spremenimo zakon. Zato, ker ljudje se sklicujemo na zakon in pol nimamo druge možnosti, pa se bomo sklicevali na agendo. Dajte, lepo vas prosim, vse delajo za hrbtom. Zdravje. V osnovnem načrtu je bilo 7% besedila, v spremenjenem že 8%. In pa spoštovanje človekovih pravic, razprite ušesa, kar vam bom povedal. V osnovnem načrtu za okrevanje in odpornost se je o tem govorilo 1%, v spremenjenem načrtu 2%, zaradi tega, ker še bolj posegajo v človekove pravice. Torej, primerjava obeh dokumentov po vsebini, osnovni načrt za okrevanje in odpornost in spremenjeni načrt za okrevanje, to je ta november 2023, sta si seveda v marsičem podobna. Oba načrta so sestavljena iz 6 razvojnih področij. Se pravi, zeleni prehod, digitalna preobrazba, podpora gospodarstvu, raziskave, razvoj, izobraževanje, zdravstvo, socialna varnost in stanovanjska politika. V obeh načrtih je poudarek na nekem zelenem prehodu. Vse se govori o nekem zelenem prehodu. Zeleno, ki te ljubim, zeleno, Petrarka rekel. Ok, zeleni prehod, kaj so se spomnili? Tako da zdaj v osnovnem načrtu je 8% sredstev namenjenih zelenem prehodu, v spremenjenem pa že 10%. Pri digitalni preobrazbi je v osnovnem načrtu 12% sredstev, v spremenjenem pa že 15%. In to gre tako naprej. Sprememba zakonodaje je pa najhujša.
V osnovnem načrtu smo rekli 17, v novem pa že 23. Še več zakonov nam bodo spremenili, pa še nove pisali. In tako naprej. Zdaj, o človekovih pravicah smo povedali in dokument iz novembra 23, nov dokument, ki sem ga pogledal, prebral pa si označil stvari, je več ukrepov, ki so namenjeni spoštovanju pravic, to je tisti 1% več. In kaj je več, ko se tega tiče? Zdaj pa poslušajte, seveda človekove pravice, kaj piše, kaj so napisali? Izboljšanje dostopa do kakovostne zdravstvene oskrbe, izboljšanje dostopa do kakovostne zdravstvene, lepo se sliši. Potem zaščita ranljivih skupin, jaz še danes ne vem, kdo so ranljive skupine, razni invalidov, starejših, ampak oni govorijo o ranljivih, mislim, mi smo vsi ranljivi, ne? Oni v državnem zboru so neranljivi, mi smo pa zdaj vsi ranljivi, ali kako? Okay? Ker tudi, če si na delovnem mestu, si ranljiv, povsod si ranljiv, če imaš družino, mislim, o čem govorijo? Potem spodbujanje enakosti spolov, to je človekova pravica za njih, ja, enakosti spolov zdaj, ne? Koliko vrst spolov je že 72, vsi so enaki. In pa zaščita okolja. Zaščita okolja. Širok pojem, ki ne veš, kaj bi lahko dal noter, kar lahko daš v zaščito okolja, res vse in si izmišljuješ pod milim nebom vse. Pravzaprav same poznane floskule iz agende 2030, visoko leteče besede brez pravnega in pravega učinka, razen škodnega početja zaradi vpliva evropskih sredstev in korupcije. Torej, oba dokumenta sta podobna v tem, da govorita o zelenem digitalnem prehodu ter o podpori gospodarstvu. Spet smo v gospodarstvu. Zatirajo gospodarstvo, jemljejo davke, hkrati bi radi imeli še več, nas pa vse dali na socialno listo. V drugem dokumentu je sprememba, največji poudarek sicer na energetiki, pa energetski odvisnosti od Rusije, ker so to dali kot pogoj za spremembo. V prvem dokumentu je pa bil večji poudarek na digitalizaciji javne uprave in na raziskavah. Ok, glede na vse to lahko ugotovimo, da gre za načela politične diktature. Torej, politična diktatura je oblika vladavine, v kateri ima ena oseba ali pa skupina ljudi popoln nadzor nad državo. Mi ne moremo v tej zadevi trenutno na tak način, ko smo komunicirali, so nam vse poti zaprte. Diktatura običajno temelji na nasilju in represiji, moraš ali pa pogojevanje. Načela vsiljevanja skritih spremenjenih zakonov, vsiljevanje skritih spremenjenih zakonov diktature v tem primeru sprejme pomembno zakonodajo, ki so v nasprotju z načeli demokracije, ustavne ureditve, pravne države in jih na to skrije pred javnostjo. To je kršitev ustave. Neinformiranje široke javnosti. Okay? Obtožba za kršitev zakonodaje vlade in državnega zbora Republike Slovenije je po mojem nujna, da bi se lahko recimo izognili kršitvam ustave. Kaj bi mogli narediti? Preprečiti sprejemanje načel tuje agende. Ta globalna agenda nima v Sloveniji kaj početi, samo škodo počne. Poplave nam dela, viruse nam prinaša, trgovine zapira, ulico zapira, samo se zapiramo, izoliramo, ne vem kaj. Vse je zmešano zaradi teh ljudi, korporacij in naših politikov, ki so v to vključeni. A veste, kakšno škodo nam delajo? Tem ljudem nekaj ni jasno. Pomembno je, da se ljudje zavedamo teh kršitev in da se borimo za spoštovanje ustave. Glejte, v obeh dokumentih je predvidena spreminjanje zakonodaje, ki bo podprla zeleno preobrazbo in digitalno preobrazbo. Ko bo enkrat to v zakonu, kaj bomo pa naredili še pol? Država nas o tem ne informira, informira samo javne uslužbence. Okrevanje in odpornost državljanov, a veste, in nam jemljejo vse ustavne pravice sodelovanja, informiranja, katastrofa. Konkretno je država dolžna javno objaviti vse predpise in predpis, ki ni po zakoniti poti sprejet, je neveljaven. Predstavljajte si zdaj predsednico Pirc Musarjevo, njeno dačo in njeno mrežo vseh njenih firm,
Zakaj so jo dali na tako mesto? Zato, da ona zdaj v tišini vsak zakon, ki pride na mizo, mirno podpiše, ker ne more nič reči, zaradi tega, ker ima v ozadju tok masla. In ona je lepo tiha podpisuje vse zelene agende. Ne obstaja nepravica do necepljenja. Vse veste, kaj govori. To pomeni, da država krši pravico državljanov do sodelovanja v upravnih zadevah države neposredno. Poleg tega pa 3.a člen ustave kršen, ki določa, da morajo mednarodne pogodbe, ki se izvršujejo, ki jih sklene Republika Slovenija, temeljiti na spoštovanju človekovih pravic in temeljnih svoboščin demokracije. Ne? To je nujno. Spreminjanje zakonodaje, dajte malo spremljati, dajo kar v uradni list, čeprav ni pravilno sprejet. Naprimer, veste, vodi tak zakon, o katerem ne vemo, in ko se bo vse to naenkrat začel implementirati, do omejevanja pravice do zasebnosti, pravice do svobode, pravice izražanja, pravice do dela. To ne bo en po en zakon sprejet, kjer bi ga lahko mi kot masa porinili. Oni bodo potem 50 zakonov rekli, zdaj pa je 50 zakonov sprejetih, tako kot je, a veste, kakšna je poplava novic, ne moreš prave izbrati, ne moreš se odločiti in si čist nemočen. Tako bodo vse te zakone zdaj v ozadju svojim rekli tako, zdaj pa je to vse spremenjen in ti se ne moreš pritožiti, zato ker te na vsakem koraku, kjer boš stopil, bo en drug zakon veljal. In ljudje se sploh ne bomo mogli združiti. Enega bo motil zakon o digitalizaciji, enega bo motil zakon enega v družini, vsi imamo različne situacije in to nam zdaj pripravljajo, da boste razumeli, o čem jaz danes govorim. Država je dolžna zagotoviti, da bodo vse spremembe zakonodaje, ki bodo podpirale to zeleno preobrazbo in digitalno karkoli že v skladu z načeli ustave in mednarodnih pogodb. Tega nam ne zagotavlja. In če država ne bo zagotovila tega, bo lahko podana za oceno recimo vsaj ustavnosti spremenjenih zakonov. Kje so odvetniki, kje so pravniki, kje so širokoustneži, da ne dajo tega na ustavno sodišče ali pa na sodišče Evropske unije ali pa na ESČP. Kje ste pravniki, kje ste odvetniki, kje ste sodniki, kje ste zdaj vsi ti ljudi, a ste res vsi podkupljeni? Nekaj konkretnih primerov lahko za kako spreminjanje zakonodaje recimo podpira digitalno preobrazbo, vodi do kršitev pravic. Recimo, omejevanje pravice do zasebnosti omogoči državi, da zbira še več podatkov o državljanih, naprimer podatke o gibanju, nakupovanju, uporabi, sej to že vse, ampak ko bo to prišlo v 5G pa v umetno inteligenco v naše telefone, glejte, je to konc, ne? Potem omejevanje pravice do svobode izražanja, se ne boš mogel nič reči, ker boš izgubil socialne točke, denar in si ne boš mogel hrane kupiti. Spremembe zakonodaje lahko omogočijo državi, da prepoveduje, omejuje določeno vrsto izražanja, to, kar zdaj se pripravlja, kar je 8. marec predložil, ne vem kakšen sovražni govor, ki sploh ne obstaja, ker je pravica do besede, misli, ustvarjanja, ki je kritično do vlade ali spodbuja spremembe v družbi in boš dobil štraf. Potem je, glejte, omejevanje pravice do dela. Ne boš mogel svobodno delati, ker ti bo rekli, on tebi, kaj moraš ti delati, ne? Kaj sicer boš poreden, boš ob točke. Spremembe zakonodaje omogočijo delodajalcem, da pogosteje odpuščajo delavce ali pa da jim znižajo plačo, ker se ne drži reda, ne? Hišnega reda. Hišnega reda pa v firmah sploh ni, ker je pravilnik v zaposlenih. Hišni red je samo stanovanjski zakon, 27. člen stanovanjskega zakona, kjer se stanovalci zmenijo med sabo. To je hišni red. Hofer nima hišnega reda, občina nikjer ni hišnega reda, to je vse bla bla. Oni imajo svoj pravilnik, zaposleni, delovni čas, stanovanjski pravilnik je pa čisto nekaj drugega. Spremembe zakona morajo biti zasnovane tako, da bodo v skladu z načeli ustave in veljavne zakonodaje. Mi moramo nazaj postati ustavna država, ki narekuje državi, kako se formira, kaj počne in kako se javlja narodu, ljudem, ljudstvu. Oni pa delajo zdaj, kot da nas ni, kot da smo tam, ne vem,
v stajici ena čredica. Ne? Problem je, da kršijo 260. člen EU pogodbe v izvajanju subsidiarnosti. Namreč, v čem je problem? Če Evropska unija nekaj reče, da mora Slovenija narediti, in Slovenija to implementira, in ker gre za zeleno agendo, okolje za življenje, je to zakon o varovanju okolja. To je v nasprotju z vrstnim redom izpolnjevanja zakonodaje. 35. člen zakona o varstvu okolja pravi, da mora minister z vsemi ministri sprejeti in to mora državni zbor potrditi, nacionalni za nas, tako kot na začetku povedal. Ne more Evropska unija preko našega nacionalnega, razen v primeru, ko Slovenija reče, oprostite, mi pa imamo nacionalni problem, imamo, ne vem, primer poplav po vodo, ne, ker finančno je res, to je, mislim, cela dežela bila pod vodo, pridite, pomagajte. To je upravičen razlog, v tem primeru, varstvo okolja in življenja ljudi, ampak to je bilo narejeno z drugih razlogov. Sicer, to, kar se pa agenda počne, kar tako, to pa jaz na to ne pristajam. Tako da subsidiarno zakonov potrebno nujno, da ne pride do nacionalnih kršitev, škode za okolje in zdravje ljudi. Hvala lepa za danes.